Glede na to, da me večina ljudi pozna z košarkarskih igrišč, bi vas rad povabil v svoj dom, ker me boste spoznali tudi kot družinskega človeka. Kot vidite, ena od zabav je tudi igranje PlayStation. To je pri nas nekako familiarno tekmovanje med ženo, najnim sinom in mano. In seveda zmagovalc pobere tiste sladke nagrade, kot so čokolada, kakšna tortica. Je tako, Luka? No, vidite, tukaj je zatopljen v igro, da sploh noče pogovarjati. Ne, ga ne bom gasilil, sem že samo odločil kaj. Kaj povej? Mi smo tekli na krožu. Ja. Usmeril se bo, kamor se bo hotel sam, kar mu bo najbolj pasal. Če bo košarko zbral, v redu, če ne bo, tudi v redu. Tako da res, ne bom nič forsiral, da bi ga forsiral nekaj v košarko, kamorkoli bilo kjer v športu. Za koga ti navijaš? Za Tadija.